In dobrodošli, dragi davci, z vami sem G-Tehnik, pozdravljeni v še enem videu. Danes pa imamo malo premora od OG Fortnite-a, ne, se vem, da je mesec november, pa igramo OG Fortnite, pa vse to. Ampak čas je, da po dolgem času spet postavim en GTA online video, ki sej veste, konc koncev sem vseeno jaz bolj GTA youtuber kot kakoli drugega. Danes sem se odločil, da bomo šli malo igrati GTA online, šel bom pogledati malo moje biznise, treba je malo novega denarja zaslužiti, zaradi tega, ker sem broke, bogih 5 milijonov imam v igerci, dobro, imam, ene 5 milijonov imam v igerci, vse skupaj in to je absurd. Ne moreš. Bil je čas, ko sem imel več kot 200 milijonov, kaj se je zgodilo, sam zapravljal sem, grindal pa nič. Tako da ta video si lahko v bistvu vzamete kot neke vrste tutorial, kako zaslužiti denar v GTA Online-u. Če je še komorkoli to sploh pomembno v letu 2024, ker itak čakamo GTA 6, mislim sicer bomo dočakali GTA 6, mogoče me je že dedek do takrat. Ampak javno, v glavne ne pozajte lajka tega videa, naročite se na kanal in uporajte kode G-Tehnik v Fortnite item shopu, tako da gremo kar ven iz tega mojega prečudovitega apartmenta. Secure Surf, Boom Start Organization, evo G-Tehnik, kako neko oranžno barvo smo dobili. A je ta slučajno gume mi tu žgal? Sti šališ? To da samo jaz delam pred svojo bajto. Okej, super, kjer je avto, da vzamem, ne vem, ta se mi še najboljši zdi v tej garaži, ne vem, ta garaža je res neorganizirana, mogo bi to malo jaz boljše zorganizirat, ampak dobro, pustimo to. Tak da, zdaj, kam se bomo zdaj odpravili prvo? Dajmo prvo iti mi pogledat, kaj da hel je to dolje, kaj perikost je res, aha, okej. Ki da hel na mapi imam jaz vse tisto, aja, čaki malo. My bad, nekaj sem zajebo, stari. Nekaj sem zajebo. Jaz bi se mogel kot Motorcycle Club prijaviti, če hočem iti pogledati vse tiste moje stvari, ki jih imam na mapi. E, to, ja. Imam tukaj sajenje paradižnika in mojih zelišč. Imamo tukaj pridelava pijače in definitivno sokec pa to. Pa imamo pol, kaj še imamo? Nekaj še imam. To še je, aha, to je tukaj, tukaj pa pridelujemo kokos, tako da, evo ga, gremo kar pogledati prvo paradižnik, da imamo kaj se tam dogaja, ker mislim, da pač za tem Motorcycle klubom se da pač dosti zaslužiti, ne, alo, pač s tem Motorcycle klubom se da dosti zaslužiti, če imaš te biznise po mapi, tako da, ja, gremo prvo paradižnik pogledati, pa vse te tri zadeve, ko sem vam jih zdaj povedal. Pač bolj se bom še v tisti Maze Bank prijavil nazaj, opala, opala, kot pač CEO moje firme. In potem še bomo na firmi pogledali, kaj se dogaja. Ampak ja, dajmo prvo te bolj legalne zadeve pogledati, kaj se dogaja. Drugače, ta avto ni toliko slabno, ko ga zdaj vozim, pač ta avto je dober. Čeprav ne vem, ki so vsi moji drugi avti, po moje v ostalih 37 garažah, ki jih imam in pol se čudim, zakaj sem brez denarja, ampak ja, no, nima veze, opala, nice. Lepi slajdič na koncu. Evo ga, da vemo, kaj se dogaja z mojim paradajzom, no ne me zajebavati. Daj, evo ga, paradižnik, dober dan, dober dan. Pa smo tukaj, kaj se kaj dogaja? Eh, produkta, nič nimamo. Gle, vsi na telefon, pa to je groza, gle, vsi na telefonih. Kaj delate? TikTok, ne? Jebo vas, TikTok dan danes, stari, vsi samo nič druga ne znate delati, samo scrollat tam tisti vaš for you page gnili. Mrš na delo, stari, gle, lezaj. Bom im jaz tu takoj resupply, buy supplies, bam, na maksa, evo ga, on its way, super, shut down business, zakaj je to sploh opcija, total earnings, evo milijon sem s tem naredil, pač nič kaj ne, ampak gledajte, s tem se da zaslužiti, ne, se bom pokazal zdaj, gledam, marš na delo, novi paradajz sadit pa gojit, stari, kaj je to, gled to, mislim, nekaj kaj cool, stari, to se lahko vmes šetaš, opa, nič ne vidim, ampak ja, no, v glavnem. Ej, napišite mi dol v komentarje tega videa, če želite mogoče, da naredim prav GTA Online serijo, kjer grindam vse te biznise, ki obstajajo, da prijemo nazaj do 100 milijonov, rečemo. Ker niti ni tako težko, konc koncev. Ker kar naprej dobijam vprašanja, ej, G-Tehnik, kako zaslužiti na GTA Online-u? Glej ga, ta tu je tu, stari mi sedi nekaj. Pač, kako zaslužiti na GTA Online-u? Tako, enostavno. Tako da vam lahko naredim eno GTA Online serijo, kjer vam pokažem, kako zaslužiti v GTA Online-u. V glavnem, ja, tule prek morem in bom kar uporabil železnico, zato ker zakaj pa... Opala, mislim, to je razlog, zakaj ne, ja.
A dobro, glej, prek sem pa prišel. In to je glavno. Ker ta GTA-o navigation system še niti ne ve, kam me more pelat. Me pela me gor na most, kralju. Jaz pa moram priti sem, evo ga. Tak, da vidimo, kaj se tu dogaja, po moje tudi nič kaj, glede na to, da zadnji GTA online video je bil tak en mesec nazaj, pa še to, ne vem. A celo delate! Delate neki! Aha, tu pa imamo produkta, več vidite desno spodaj. Ampak še vseeno, daj da im jaz tule resupplyamo, tako. Zdaj ste tu spet videli, resupply ne je kazalo pač, da lahko mi dejansko kupimo te supplye, ki jih oni rabijo, ali pa jih lahko ukrademo. Tako da ja, jaz njih itak kupo, ker se mi zdaj ne da delati vseh tej misij. Ampak bom naredil, če bote želeli, kot omenjeno. Kaj imaš tu na tleh, stari? A slučajno dnar to leži na tleh. Gleda mi to, pobereš pa opereš pa zglancaš, speglaš, stari. Jebem, ti ove kar dnar mi zmučkani na tleh doli, grozno, glej. Gremo tule note zdaj gledat sokeca, stari. Sokeca, mi delate? Ja? Aha. Vidim, tu se tudi malo več. A, glej, tu pa imamo produkta maksimalno, pa supplyov je še ostalo. Se pravi, kaj je treba tu zdaj narediti je to, da mi dejansko prodamo celi stok, ki ga imamo, ker vidite, da je zapolnjeno. In ja, evo, local, Blaine County, zdaj pa glej, vidite, če v Los Santosu prodamo, pa nimamo dolge poti, dobimo 300 jurjev. Če pa gremo prodati gor, da se je dalje zapelati, pa dobimo skoraj pol milijona. Še to gremo pogledati, oziroma jim dati resupplyati ali karkoli sem hotel prej narediti, da lahko služimo pare, ne. Potem pa v naslednji GTA online epizodi bomo pa šli prodati ves tisti paradižnik, ko ga imam, pa pač vse, kaj sem zdaj dal resupplyati v tem videu. Tak da bote pol videli, kak se pol vse to proda. Zdaj pa se še samo peljemo tja, da še tam uredimo zadeve. Evo ga, to pa je tu zala, ne, tu pa je pač pridelovanje kokosa, ne, dame in gospodje. Tako da, evo ga, aha, delate, super, ja, tu so pa ljudje nagi noter, ne. Ne sprašujte me, zakaj, ampak pač so, ne vem, okej. Tako da, ja, resupply, evo vidite, tukaj imamo zdaj opcijo steal supplies ali pa buy supplies, ampak dajmo mi zdaj to kupiti lepo, evo ga, imate supplyse, evo ga, da mi tule vidite, to je kokos v prahu, ne, mi oni tu zdaj delajo. Tako da, nema mi, glej, tu žena kašlaj po kokosu gor. Jebem ti, stari, ko odpustil te bom. Noro, v glavnem, evo ga, to ima, da imate pod kontrolo vse to. Opa, pol pa, če jaz zdaj tukaj lepo disbandam tale klub, pa, what the hell, pa če se registriram kot organization, tako da, evo ga. Pa lahko vidite na mapi, na primer, imam pa zdaj te warehouse, ne, zapravi, G-Technic warehouse 5 od 5, 5 jih imam, ne, 1, 2, 3, 4, 5. In v te warehouse pa basically tudi lahko supplyaš noter, pač neke ukradene stvari lahko supplyaš v te warehouse in pol, ko ta warehouse napolniš, lahko iz tak enega velikega warehouse, ali jaz imam to medium warehouse, ali imam large warehouse, vse ne vem, v glavnem iz enega tega, mislim, da imam large vse. Lahko iz tega warehouse enega, ko je pač large velikosti, zaslužiš tak milijon pa neki od enega, ne. Pa kaj se mečete, po tleh samo parkiral sem, no se tega bi že mogli biti navajeni tu pred mojo firmo. Ampak ja, nič, gremo gor v poslovne prostore, pa da se tu zdaj vsem za kom, pa da vam pokažem vse še tukaj malo na hitro, ne. In ja, tole zdaj na tem akauntu tukaj res nisem nič dosti delal s tem. Imam pa še en drugi akaunt, ko se ga mogoče spomnite, ko sem ga kupil samo za grindat. In tam imam več stvari gor, ne, ta vidiš, da tu imam earnings of 0, tam že imam par milijonov v glavnem na drugem akauntu. Ampak basically, vidite, 10% warehouse je polnih od pač vseh, tak da ja, to so size, large, aha, ja, large, vse warehouse imam large. In pa če vse te large warehouse nafilamo, jih pol lahko prodamo za par milijonov. Tako da ja, no, to je bolj kot ne to. Tako ko sem rekel, napišite mi doli v komentarji tega videa, če želite, da začnem GTA online serijo, kjer vam pač pokažem, kak zasluži denar in kjer gremo dejansko se spustiti v vse te biznise in gremo to delati. Pa še marsikaj drugega se da preko tega GTA online-a. Tako da, eno, v glavnem, to je bilo to za ta video. Če ste uživali, lajkajte video, naročite se na kanal, ne pozajte koda G-Technic v Fortnite item shopu. In to je to, se vidimo naslednjič. Adio.